je Tomaš Kajzer. Sem revizor pri multinacionalki Lafite & Marka. Moje ime je Tom Kajzer. Kreativni direktor sem že več kot 15 let. Moje ime je Tomaš Kajzer. Kuham že odkar polno. Moje ime je Tom Kajzer. Tomaš Kajzer. Sem učitelj golfa. Moje ime je Tomaš Kajzer. Sem finančni svetovalec s posebnimi nalogami. Sem Tomi Kajzer. Moje ime je Tomaš Kajzer. Sem Tomaš Kajzer. Sem odvetnik. Jaz sem Tomaš Kajzer. Moje ime je Tomaš Kajzer.